kar misel oziroma zapis Martina Kojca, ki pravi, sreča pride šele takrat, ko smo se ji odrekli, ničesar hoteti pomeni vse želeno dobiti. Morda pa je zdaj prišel čas, da obudimo misli, izročilo morda ali pa prvinskost domačih učiteljev. In eden takšnih je bil Martin Kojc, ki pa je za seboj pustil za res neprecenljivo duhovno dediščino. In duhovna dedinja njegove zapuščine pa je tudi današnja gostja. To je kar dvakratna doktorica gospa Francka Premk, ki se je v bistvu tudi nekako srečevala z Martinom Kojcem. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v našem studiju. Torej, dela Martina Kojca, ne, morda mnogi gledalci ne poznajo, pa čeprav je deloval v 20. stoletju in gospod Borut Pogačnik je dejal, morda pa je bil zato, da ga ne poznamo, kriv sam čas. No, mnogi gledalci ste morda za Martina Kojca slišali, ko je takratni predsednik republike dr. Janez Drnovšek bil pri njemu in se zdravil za rakom. V tujini pa je sicer Kojc veliko bolj poznan in o tem bova torej danes govorili. Kako pa ste se vi srečali to z njegovo miselnostjo in da je tudi zdaj nastala ta knjiga srečevanja z Martinom Kojcem? S Kojcem se človek sreča ponavadi v kakšni stiski. V zadnjem času srečujem pa tudi ljudi, ki mi pravijo, ne, meni gre vse dobro, imam krasno ženo, imam otroke, imam službo in vendar mi je nekaj manjkalo in prišel mi je naproti Kojc. Skratka, jaz bi rekla tukaj, mnogo poti vodi v Rim. In tako na različnih poteh nas srečuje Kojc. In zdaj bi odgovorila na vaše vprašanje, kako sem se prvič srečala. Jaz sem bila takrat, kot sem jaz, to doživljala v stiski. Ampak tega morda druga ženska ne bi doživljala kot stiska, ker to je bilo blagoslovljeno stanje. In to je nekaj čudovitega. Samo mene je doletelo to, da so mi zdravniki prepovedali vstajati iz postelje, morala sem nekako naj bi 9 mesecev ležala. Nepremično, kar je bilo zame katastrofa, ker sem zelo dinamičen človek in me je bilo treba praktično privezati na posteljo. No in takrat mi prinese mož, ki je dobil od svojega prijatelja, učbenik življenja. To je njegovo delo. In jaz niti ne vem, takrat je bilo to, napisal ga je v nemščini in mož ga je prevajal v slovenščino. In jaz to berem, ste me vprašali, kako sem to dojela. Takoj sem dojela, moram reči, je pa to različno, nekateri pravijo od začetka, kot hčerka Eva, od začetka jo je to že samo a priori, če starši nekaj tako navdušeno bere, jo to odbija. In šele zdaj je prišla dejansko do Kojca, do njegove misli. To je različno, kako se to odvija, ampak jaz sem to takrat takoj dojela. In kot ste rekli, pride čas, ko mogoče spoznaš oziroma ko potrebuješ in dojameš neke besede. Včasih odpremo knjigo in samo beremo in ne vemo, kaj beremo in zapremo. Očitno nismo pripravljeni. Na Kojca pa moramo biti pripravljeni, čeprav govori takšno vse življenjske stvari. Konkretno, spoštovani gledalci, zadaj na ekranu lahko vidite nekatere njegove izreke. Kakšna je torej njegova filozofija? Lahko poveva za gledalce, o čem Martin Kojc dejansko govori. V enem stavku je to zelo težko povedati, ampak ker je tukaj, ali pa se da, če je nekaj temeljno, potem se da tudi na kratko povedati. To je filozofija pozitivnega mišljenja. Filozofija, ki se nanaša na vsakdanjega človeka. Nihče ni izuzet. To ni filozofija, ki se nanaša na neko visoko elito, ni filozofija, ki se nanaša na nizkega človeka, samo na majhnega človeka, recimo, kolikor se to sploh lahko tako rangira, meni je že to samo po sebi nekako ni všeč, ampak to je filozofija za vsakega človeka, vsakemu je to dostopno, vsakdo to lahko doseže.
In vi ste rekli, sem duhovna dedinja. Vsakdo, čeprav sta naju z možem, midva sva skupaj delovala ves čas, sta naju določila njegova dejanska družinska dediča, nekako kot dediča, miselna dediča, ampak vsakdo, ki se sreča s to filozofijo, je lahko duhovni dedič. Tako da se si ničesar ne lastim in tudi se si ne lastiva. Ampak Martin Kojc, ne, kot ste rekli, je deloval zelo praktično, ne, ampak veliko njegovih del je pa predvsem prevedenih tako v holandščino pa nemščino in je bil v bistvu eden naših velikih upov. Ne. Zakaj toliko Slovencev ni slišalo zanj, dejansko pa je v tujini bilo toliko oddaj? Morda ga tudi kakšni misleci, ne bom rekla kopirajo, ampak povzemajo njegove besede, morda tudi ne vede. Pri nas pa, kot je, ne, morda res ni bil čas, da ga šele zdaj spoznavamo. Najprej bom odgovorila na zadnjo besedo, ne vede. Ja. To se res dogaja, da človek nekaj, veliko krat nekaj prevzame, ne vede, ker je to v zraku. Kot prejšnje vprašanje, zakaj ni bil tako znan doma? On je živel v inozemstvu, on je študiral, pot ga je tako nesla, da je središča ob Dravi, kjer se je rodil in naredil prve šole in odšel naprej v Graz in naprej v Berlin. In tam je pisal izključno v nemščini. Njegova dela, temeljna dela so pisana v nemščini. In kar imamo mi na policah, to je na primer ta, ki je zadnja išla, to je najin prevod z možem, je dejansko prebujajoči se človek v izvirniku Der erwachende Mensch. In to so vse prevodi. Prevajal se pa od zunaj je bil takoj, je imel svojo posvetovalnico psihološko, kamor so hodili veliki, zelo poznani ljudje kot Marlen Dietrich in marsikdo drug, tako da je bil pred drugo svetovno vojno v svetu zelo poznan. In pozneje se je vrnil domov pač z nacizmom, ker ga je tako vedla pot, in je prišel v Ljubljano, kjer je imel svojo posvetovalnico in takrat je pisal svoje članke tudi v slovenščini. Ampak izvorno je pisal v nemščini in knjige so se masovno, predvsem učbenik življenja, Das Lehrbuch des Lebens, to se je prevajalo v veliko jezikov, kot ste rekli, v holandščino, torej bilo je pisano v nemščini, prevajalo se je celo v japonščino. Ja, sem prebrala. In esperanto. In kar je zanimivo, iz esperanta so prevedli v srbščino. Tako da je učbenik tudi v srbščini, ampak kar se mi je zdelo neverjetno, da je to mogoče iz esperanta prevajati dela slovenskega avtorja v srbščino. No, pa če greva na njegovo filozofijo, ne, omenili ste učbenik življenja. Ja, ja. On omenja prasilo. Ne, v bistvu tako silo vesolja, ki nam pomaga, kar pomeni naše misli. Ja, tako. Nekako. Kako lahko opiševa za gledalce, da si bodo predstavljali, o čem konkretno govori, a ne? Torej, opozoril je na neko modrost, da mora vsakdo izmed nas, ko sprejme odločitve, najprej vprašati sebe, misliti pozitivno in se v mislih, v slikah se zamisliti, kaj si želi. Tako, ker skozi vsakega človeka deluje ta prasila, ki jo je, kot pač imenuje, nadzavest, prasila. To je tista sila, ki obvladuje svet, ki je izvenčasna, katere del smo vsi in ki je vsakemu od nas. Moramo jo samo začutiti, naravnati svoje duhovne antene, kakor pravi Kojc, da jo doživimo. In tako je tudi s to uresničitvijo želja, ki ste jo omenili, da ne smeš nekaj siliti, izsiljevati, ker s tem ta dotok zapreš. To si čisto lahko grafično predstavljamo. Ali imate kakšen primer, ki ste ga tudi vi doživeli in ste se spomnili, to pa je bil Kojc, ne?
Torej, če sem uvodoma omenila, sreča pride šele potem, ko smo se jo odrekli, ničesar hoteti pomeni vse želeno dobiti. Ali lahko greste na kakšen osebni primer, da se morda tudi sami gledalci poistovetijo? Ja, torej teh primerov je tako veliko, nešteto, tako da bi se spomnila najbolj banalnega, veste, ja. ker recimo v svoji knjigi, v teh knjigah Vesela žeta pišemo o pač vsakdanjem življenju, kjer sem mi neprestano celo iz službenega življenja, kjer sem izdelovala slovar, sem je pa prava gesla so gesla, njihovo zaglavje in pa definicije, ilustrativno gradivo, ki je sodilo k določenemu geslu, je vedno odgovarjalo temu, kar se je meni v življenju pripetilo. Če si v tist, tako kot imenuje Kojec, v sedanjosti, moraš biti ves čas zasidran v sedanjosti, ne v preteklosti in ne v bodočnosti, ker sedanjost vedno traja. In potem se ti dogajajo neverjetne stvari. Naprimer, oprostite, tole čist banalna stvar. Nimam kruha doma. In naenkrat pozvoni nekdo, ki je gost. Ne zadržujem tega preveč doma, ker je to prehuda skušnjava, recimo. In kaj čem zdaj? Je pa nedelja in nimam recimo prevoznega sredstva. Kaj bo zdaj? Pride čez 10 minut. In se zgodi, in to se nama je veliko krat zgodilo, dogajalo, da v tistem pride pač trgovski potnik, pripelje, a rabi takej kruha. To se nama je veliko krat dogajalo. Ja, v redu, joj, krasno imaš. Ne. In to so taki čisto primeri, ki se pa vsekakor dogajajo, če si v sedanjosti, če si prepričan, da bo vse v redu. Mene recimo tako obisk nič več ne vznemirja, čeprav ne hranim vedno kakšnih zalog ali česar koli. Ampak se bo že rešilo. Se bo rešilo, se bo. Oziroma sem prepričana, da se bo. Ali pa razmišljamo tako, ne dobimo službe, ne? Ja, tako. Imamo neko tako energijo, ne, za blokado in potem kar naenkrat, ko pa spustimo, v redu se bo uredilo tako, kot se bo, pa pride sam od sebe stvari. Tako je to. Tako. Imate srečo, ima vsaka žena ali mož, če nima partnerja, ki nad njo pritisk izvana, kdaj bo že kaj zaslužila, bom zmeri jaz, tukaj je edini skrbel za družino. Čim se to spusti, kot pravite, se pa zgodi. Potem to morata biti oba takšna, da sprostita misel, ali je dovolj samo pri enemu? Če izvaja nekdo pritisk, potem predvidevam, da pri obeh. Ja, pri obeh, ker to je le družinska enota, oziroma, če je partner ali partnerica tako močna, da to zdrži, lahko tudi to premosti, ker včasih je zaskrbljen samo eden. Ja. Ampak Kojec v bistvu govori, da je vse vnaprej določeno, ampak to se, ne vem, sliši tako paradoksno, ne? Ja. Da vse vnaprej določeno. Vse je v paradoksu. Pri Kojecu samo človek mora svojo svetlobo, notranjo, preseči ta paradoks. Paradoks je paradoks, dokler ga ti ne presvetliš. V tistem stari Hebrejci so rekli, hakol capuj v harešut netunat, kar pomeni v hebrejščini. Vse je naprej določeno, samo rešitev tega ti je dana, je pred teboj. To pomeni v bistvu prav lahko v dani situaciji, lahko vseeno ravnamo drugače, ne? Tudi če je določeno in gremo potem svojo pot. Tako. Kako pa vemo, katera je prava po Kojcu? Po Kojcu je tista, če si sproščen, itak pride mislimo ne z možgani. A veste, ker za Kojca snovi ni. Materija je samo gosta sila, gosta psiha, a ne? Kakor mi to vidimo. In tisto, kaj je pravo, ponavadi je prva stvar prava, saj kakor jaz vidim. Ne? Prva misel, ki pride, je prava. Ne? Jaz ne vem, kakšno bo vreme, pridem k vam na oddajo in imam eno krasno letno obleko, a ne? Dežuje, kaj čem zdaj. Ne? Ampak prva misel je tista, ki se ti porodi, vzemi to obleko in potem vidiš, da je res
dež. Bila potrebna. Ja, da je bila potrebna. Ampak pogledajte, ne, to zato, ker se vi znate poslušati. Marsikdo od gledalcev pa ni nujno, ne? Imajo misel, konkreten primer, ne vem, vidijo nogavico od otroka, pa se mogoče zamisli, aha, zakaj se mi je pokazala, ne? Dejansko pa jo ne vzame. Ker se torej ne sliši, potem, ko bi pa potreboval, ne, ko se je otrok zmočil, rečemo, na travi, ne, pa se spomni, se jo pa je doma videl, pa ni vzel. To je torej ta misel, o kateri govorite. Zdaj sem dala čisto en tako vse čudovito. Življenjski primer. Jaz sem vedno, tudi ko je si bil zelo praktičen človek. To ni neke, niso neki gradovi v oblakih. Ampak čisto gre za nogavico. Jaz bom zdaj navezala na to, ker pravite, to ste vi. A veste kaj, prva stvar je autorefleksija, da si nekaj ne domišljaš. In zdaj vam bom nekaj povedala, kar je bil, se meni dogodilo včeraj. Hodim v glasbeno šolo s vnukinjo, ki je tretji razred klavirja, in lepo prepričano, da je vse v redu, vzamem svojo torbico in ni bilo dežnika. Ne? Ampak reklo mi pa je nekaj, vzemi dežnik. Ah, kaj bom jaz jemala dežnik. Ja. Ne? Če se ne poslušaš, bili sva do kože premočeni, tako da sem dolgo časa držala nad njo torbico, ko sva stali pred semaforjem. Če se ne poslušaš, se ti pač dobiš. In tako dobivaš vse življenje, ker ne moreš biti nikoli tako v točki, v vsaki situaciji, oziroma nekje smo trmasti. Ne bom. Če mi ti še tako govoriš, jaz ne bom, a ne? In tako, saj jaz dobim takoj. Kako pravijo, ne, vesolje ne sliši besede ne. In tako. Enako je, ne, pri izbiri partnerja. Včasih pomislimo, ne, v mladosti, bravo, ne bom imel, bravo, ne vem, nekoga z očali ali pa brez lasa, ne? Odlično. In točno to nam da vesolje. Kako pa vi govorite iz mene, to je pa, to je neverjetno. Odlično. No, evo, imava en takšen primer. To je krasen primer. To je krasen, ker si zamišljaš, ja bom imel človek, dobil bom partnerja z modrimi očmi. Ja, si zamislimo, ne, jaz bom imel pa takšnega, kot je samo na sliki. Ne očal, samo ne očal, samo ne modrih las. Ali pa, potem ti da vesolje, da se dejansko soočiš s tem znotranjimi strahovi v bistvu. Dejansko. Da zato, da te življenje nauči sprejeti tudi tisto drugačno, za katero si pa mogoče nisi bil pripravljen, ne, na njo, oziroma da se boš posoočil z njo, kajti to ni zate. Je to to? Točno, drugačnost je zate. Na drugačnosti stoji svet. Ne na tem, da boš točno si izdelal neke malike. Ker včasih potem, če sva zdaj tukaj pri partnerstvu, ne, tako dosti krat slišimo spoh te mlade, moj pa bo visok črn, ali pa ne vem, blondna, ne, ali pa samo črna, ne, konkretno. Pa potem, ko vidimo, ne, vzame pa za ženo čisto drugo, kar pa je imel v mislih. Ne. Torej, Kojc bi rekel v tem primeru kako? Kojc bi rekel v tem primeru točno to, kar je on naredil. Ne. On je vzel točno to, kar je prišlo njemu naprot. In to je nekaj neverjetnega, kako se je on srečal s svojo ženo. Ne. To lahko povem. Kako? To je zanimivo. Ne. On, ko govorite velik, majhen, oni, tako, to sta bila žena kot pat in patašon. A veste, on ogromen. Ogromen sicer suh, ker je izvajal na sebi te poskuse, tudi posta, ne. Ona pa mečkenja miniatura, ampak dama sredi vasi in kjerkoli, sredi polja, sredi njive, ob kuhavnici, vedno dama. Ampak srečala sta se, veste kje, kaj je največji medij za njiju, glasba. On je bil odličen violinist, muzicirala sta skupaj, ona pa pianistka. In ne boste verjeli, jaz sem se zdaj, me je pač življenje pripeljalo, da sem se spet začela po 30 letih dejansko ukvarjati s Kojcem. Ne? To je vse je v knjigah napisano, kako to. Ampak, da bi prišla v stik z mojo materjo, to je ta knjiga, torej profesor dr. Marija Boršnik, je moja mati, prva literarna zgodovinslavistka. In da bi prišla bolj v stik z njeno mislijo in Kojčevo mislijo, torej mama moja je odlično igrala klavir in tudi jaz sem se učila kot majhna in
pri meni je bilo točno to, ne bom tega, kar in nisem bila pridna, no, kot bi temu lahko rekli, nisem dovolj. In zdaj, v teh letih, je seveda krasen čas, da spet se začnem ukvarjati s klavirjem in tako prihajam v stik tudi s temi valovi, s Kojcem, s Tončko in mojo materjo, ki je bila dejansko most med Kojčevimi in mano. No, ampak ne, vi ste v bistvu že v mladosti torej sledili tej filozofiji, ne, vedeli za Kojca, čeprav ga niste sprejemali, ne, ampak podzavestno vam pa je mama podala, ne, te besede oziroma misli, da ste se očitno z namenom začeli zdaj, ne, tudi, kot ste rekli, še nedolgo nazaj s tem ukvarjati oziroma ste napisali knjigo. Ne. Knjigo? Gre svojo pot. Vse gre svojo pot in, kot pravite, ljudje, ki sploh ne poznajo Kojca, poznajo njegovo filozofijo. Koliko krat sem srečala človeka, ki pravi, jaz se ravnam tako in tako, ja, to je pa Kojčeva filozofija, kakor vi ravnate. Človek, ki je popolnoma pozitiven do življenja, ki v najhujših, in pred kratkim sem spoznala gospo, ki jo visoko cenim, ki je imela najhujšo nesrečo, prometno nesrečo. Oh, pravi, kako krasno, da se mi je to zgodilo. Kakšna krasna šola, pravi, jaz sem postala drug človek. Kako je ta sila, ki vlada svetu do mene, čudovita, dala mi je to, dala mi je ono. Zdaj šele vidim, kako je to dragoceno, ker sem preživela. Ni bilo niti 5% možnosti, da bom preživela. Pravi, kako je to čudovito. Jaz sem rekla, vi poznate Kojca, ker vidite v nesreči nekaj tako srečnega. Prav Kojca, ne, sem rekla, vidite, to je filozof, ki ima vaša filozofijo. Ja, ne, tukaj bi lahko potem rekli, da se je v bistvu morda lahko potrdil ta svetopisemski rek, ki pa, ne, o preroku, ki pa to ni doma, ne? Ja, to pa vidite, nemo profeta in patria sua. Torej, ni profeta, ni pravega preroka. So pa bleferi, ki jih imajo za velike. A veste, ločite bleferja in pravega preroka. So krasna merila za to. Ne? Ne, ampak Kojc je eden izmed teh, torej svetopisemski preroki so bili vsi taki. Ja. Da ga pač doma niso spoznali in tako je tudi pri nas. Pa to je še zdaj, to je, ne? Povsod. Ne, samo po, ja. Ne samo pri nas, to je povsod. Tako. Mogoče še lahko izpostaviva kakšno njegovo filozofijo, kakšen mogoče imate v mislih, da ne bereva zdaj z ekrana. Ja. Kaj bi še lahko podali gledalcem, ki zdaj pač gledajo? Torej, govoriva o Kojcu, a ne? Marsikdo pa ga ne pozna. Ja, jaz sem praktik, kot rečeno. Bom pa ostala pri starih izrekih. Ja. Poleg tega nemo profeta, ni preroka, kot pravite, je tudi per aspera ad astra. Po strmi poti prihajaš do zvest, po strmi poti. In tako njegova filozofija ni filozofija človeka, ki lahko na lahkoten način nekaj kar takole pridobi. Kar si zdaj želimo, ne? Marsikdo v bistvu stremi k temu, da bi hitro prišli do cilja, ne? Kako hitro, to je relativna stvar, ker čas je sploh nekaj relativnega. Lahko takoj, kot je ta gospa, ki jo je streznila ena tako imenovana nesreča, a ne? Ampak v hipu, ona je dozorel človek. Popolnoma dojame vsako misli. Torej pravi, da je potrebno počasiti cilje z vsemi potmi, pa tudi, če mislimo, zakaj pa so potrebne. Ja. Tako različne poti vodijo Rim. A ne? In v glavnem pa pravi Kojc, če me vprašate, kaj je njegova miselnost, da ti moraš si to zaslužiti, moraš delati na sebi. Pa to ni nič hudega. Samo moraš, vsak trenutek se moraš spraševati. Ne? Banalno, zakaj rabim bezdežnik, ko mi nekaj reče. Ampak bi zaščitila otroka, a ne? To so malenkosti, so tiste, ki so ključne v življenju. Niso samo tukaj neke visoke perspektive, ne? Ampak ti se moraš poslušati in vidiš malenkosti in to je tisto delo na sebi. Ali delo. Se vam zdi, da v bistvu delajo na sebi bolj predstavnice ženskega spola? Kakaj, ali... Ne. To je pa zelo zanimivo vprašanje. Ženske so morda bolj prizemljene. Mi imamo morda bolj, ampak jaz poznam može, ki imajo izredno intuicijo. Imam takega ob sebi, ki natančno ve, kakšen avto bo pridrvel po levi strani. Pravi, ti moraš, enostavno moraš vedeti, kako bo ta privozil, ki ti vozi nasproti. Ne?
ker drugače bo pač v tebi. In tako se mu je tudi v življenju dogajalo, da je vedel, naprej videl v viziji svoji notranji, da se bo, ko bo prišel iz ovinka, da bo stal avto počez, ker ga je pač zaneslo. Občutki. Torej, občutki niso dani samo ženski. Ne? Se, človek je tista nadpomembka nad ženska, moški. Ne? V bistvu moram težiti k temu, da smo človek je najvišja vrednota, ampak veliko krat je ženskam res morda kakšna intuicija bolj dana, to pa zaradi materinstva. Uh-huh. Ta materinski nagon je nekaj fantastičnega. Za življenje. Za življenje. Torej, ki nas tudi v bistvu spremeni, popelje spet na drugo pot, ne, ki si jo mogoče prej v mladosti nismo niti predstavljali. Ne? Razmišljamo tudi drugače, za dva, za tri. Absolutno, moramo. Tudi veliko krat moški. Ja, seveda, spoh zdaj v tem času v bistvu spoh ne moramo primerjati več včasih pa zdaj. Ne. Ko se to... Ne. Torej je ta duhovni preporod, ki sem ga omenila v začetku. To je zelo zanimivo. Uh-huh. Ta navezava je zelo zanimiva. Pa morda je še ta najbližja razlaga aktivnostmi, ne, ki jih Kojc predlaga za polno življenje, morda v taoističnem voveju. Gre za to, da torej prepuščamo stvari, da se zgodijo, da dopustimo ta naravni potek. Ne, in potem nas vesolje samo privede do tistega pravega za nas in da sploh ne razmišljamo, kaj je pravo, ne. Je to to? Ja, tako, natančno tako. Mi ne moramo vedeti sami po sebi, kaj je za nas dobro. Ne? In zato je bil tudi Kojc, veste, kaj je bil on igralec. On se je postavil na sceno in je rekel, veliko krat življenje je tako, ta prasila je nad nami. Ne? In mi smo igralci na tej sceni. In pomembno je, da vidimo, kakšne so te nevidne niti. A ne? Ne, da bi bili s tem determinirani, ker imamo še vedno možnost, da se obrnemo tako ali drugače, ampak zelo slabo je, če ne poslušamo tega notranjega glasu, ki je vedno večji, ne? Če ga ne poslušamo v temeljnih stvarih. Kot ste vi prej omenili partnerja, da si predstavljamo neko zunanjo, a ne... Ja, vesolje ne sliši besede ne in ravno to nameni. Ne? Tako sem jaz v bistvu razumela že včasih učbenik življenja, ki sem ga prebirala. Kako je to dobro. Ja. To je bistvo. Mm-hmm. No. To je zelo, zelo dobro. Ne? Potem ste dojeli takoj. Ne? To je bistvo. Ampak bom še brala zdaj te knjige, pa, ne, ki ste jih prinesli. To je pa vredno. A veste, kako je Kojc sam, ne? Je rekel, žena je bila njegov arbiter, torej prva instanca, ki mu je povedala, ali si napisal dobro ali slabo. Uh-huh. To pije vodo, drugo ne pije. Tako je izjavil. Uh-huh. In je prebiral v nemščini, ne, ali pa v slovenščini, kakorkoli je pisal, je Tončki svoji ženi prebiral svoje stvari. Ne. In ona je bila tista prva instanca, ki je rekla, to je dobro, to ni dobro. Potem, pozneje, je pa prebiral nazaj svoje tekste, pa je rekel Tončki, kdo je pa to napisal? Za vsakim uspešnim moškim stoji tudi uspešna ženska. Ja, absolutno. Gospa Premka, veste, da so vodajo pripeljali do konca. Ma ne. Ja, in tako se vam lahko le zahvalim. Kdaj? Ja, se vam lahko le zahvalim, da ste prišli, da ste delili z nami te misli. Martin Kojc je še zapisal, da je potrebno vse stare miselne navade tudi zamenjati za nove, ne? Ampak pri tem se tudi zaščititi pred samim negativizmom, ampak to dosežemo samo koncentracijo. Oddajo pa tako zaključujem z njegovo mislijo, ki pravi smehljajte, nič ne stane, prinese pa ti veliko. S tem tako se tudi od vas poslavljam, zdaj pa besedo predajam svetovalki Tanji, ki pa vas bo v drugem delu oddaje popeljala v podzavestna prepričanja in na temo o možganskih valovih. Zelo zanimiva tema, vabljeni k spremljanju tudi drugega dela oddaje. Lepo pozdravljeni, dragi gledalci, drage gledalke. Tanja, sem z vami v nadaljevanju oddaje Jutro s Kozmiko. Kot smo slišali, je bil Martin Kojc izredno, izredno zanimiv in prodoren človek, velik duhovni
bi rekla, zdravitelj, ki se je zelo ukvarjal torej z možgani, s prepričanji, z našimi mislimi in tako bomo tudi nadaljevali našo oddajo, ker sem sama tudi poznavalka različnih tehnik, s katerimi hitro in učinkovito zamenjamo naše podzavestne programe, misli, bomo danes tudi to počeli, tako da vabljeni v mojo družbo na številko 090-6363. Vsi tisti, ki želite znebiti se morda negativnih misli, slabe volje, se torej naravnati pozitivno, zato sem tukaj, da vam pri tem pomagam. Z mano so tudi naše svetovalke in svetovalci, dosegljive na številki 090-3000 direkten klic do konca vdaje. Ostalo nam je še pol urce, pa vam je na voljo tudi SMS akcija in sicer boste lahko svoje energije prečistili, uredili, dvignili tudi preko SMS-a in sicer samo zapišite tisto, kaj vam povzroča težave, ali je to morda ljubezen, denar, odnosi in pošljite na 6116. Na ta način boste dvignili svojo vibracijo in priklicali v svoje življenje marsikaj lepega, kar si pač želite. Kot smo prej omenili, torej pozitivna miselna naravnanost je izredno pomembna. Kaj ti misli so tista, ki nas v življenju peljejo do določenih rezultatov in sicer preko naših čustev, našega čustvovanja. Naša čustva nas potem pripeljejo do določenih aktivnosti, dejanj, delovanj in to postanejo naše navade, ki v življenju pripeljejo do določenega rezultata. In če s tem rezultatom v življenju na koncu nismo preveč zadovoljni, se je potrebno vprašati, kakšne so naše misli, kajti s tem, kaj mislimo danes, kako torej svojo miselno naravnanostjo sejemo, potem v prihodnosti tudi žanjemo. Zato so te misli res pomembne. In možgani so tisti, ki so pravzaprav en naš računalnik, ki je nekako sprogramiran tako, da se veliko teh misli vrača v preteklost in preko dneva krožimo v naših mislih, ne vem, 70% ali še več teh misli je starih, enakih in zelo radi se nekako navezujemo na preteklost, kar seveda ni preveč produktivno, kajti to našo moč mentalno in pa tudi preko naših občutkov, našo srčno vibracijo, potem obremenjujemo s stvarmi, ki so se že zgodile oziroma s tistimi preteklimi programi, ki so zapisani v naši podzavesti. Naši možgani delujejo na različne, preko različnih valov, te bomo malo več kasneje, kajti nekdo je že z nami. Dobar dan, izvolite, Tanja, sem tukaj za vas. Ja, dobar dan, gospa Tanja, tu pa Jelena. Živja. Ja, jaz bi tole na današnjo temo, tele negativne misli, ko se trudim, da bi pa kar prihajajo vzadi. Ja, se vem. A veste, to imamo vsi te izzive, da nekako smo sprogramirani, te naši reptilni možgani nam nekako vedno nas opozarjajo, pazi, tole pa ne bo. Ne? In nas želijo držati v tej meji znanega, ampak bova midve to zdaj počistili. Tako da bova šli torej s teta healingom, torej v teta stanje valov, kjer se bodo počistili stari programi in se vzpostavili novi. Povezali se bova s to prasilo, ki jo je prej gospa omenila, torej z izvorom, s kreatorjem življenja, tako da kar vdihnite v srce in sprejmite brezpogojno ljubezen, zdravljenje za vas od kreatorja in delava za dobro vseh, za najboljše dobro vseh na svetu, vesolju, za pozitivno naravnanost, za srečo, radost, veselje in naj se zdaj iz vseh vaših aur odstranijo vse negativne misli, negativne miselne forme in tudi vseh čakr, kar zadihajte to. In ustvarile bova tudi celico lijak pod vašimi stopali, skozi katero se bo odstranilo vse, kar niste vi, kar pri vas ni v normi, kar vam povzročate negativne misli. Počistile bova tudi tuje entitete, to so ne taki energijski zajedavci, ki se radi nam namnožijo takrat, kadar
nekako te misli privlačijo potem podobne negativne misli, evo takole, in se to čisti, ker dihajte. In se takole dogaja in bova tudi takole rekla, naj se z vseh nivojev odstranijo, razrešeno na zgodovinskem nivoju, pošle Božjo luč, nadomestijo se popolno kreatorjevo zamenjavo. Ovo vse misli, da je življenje težko, da je življenje krivično, da se morate boriti, da je težko uspeti, da drugi lahko, vi pa ne morete, da ste vsi, tako bi rekla, občutki, misli, nevoščljivosti, strahov, zamere, jeze, krivice, vse to naj se zdaj odstrani z vseh nivojev in nadomesti s popolno kreatorjevo zamenjavo. Naj se naloži kreatorjeva definicija, perspektiva in razumevanje občutkov, da veste, kakšen je občutek, ko ste vedno pozitivno naravnani, da veste, kakšen je občutek, ko uživate v življenju in znate v slehernem trenutku najti nekaj dobrega. Da veste, kakšen je občutek, ko gojite hvaležnost in ste hvaležni za to, da ste živi, da dihate. Da veste, kakšen je občutek, ko imate zaupanje v življenje. Da veste, kakšen je občutek, ko zaupate sebi, kreatorju, izvorni sili, da vas pelje v pravo smer. Da veste, kakšen je občutek, ko sledite in živite svoje sanje. Da razumete vse te občutke, da veste, da je varno, da je možno, da vrejo si to zaslužite. Da to zdaj imate in je to vaša realnost. Evo, prihajajo k vam te energije, ki čistijo vaše programe, kar zadihajte. In bova počistili še vse vaše čakre, pogledali, kje so še mentalne blokade oziroma negativne misli, negativne energije na kronski čelni. Na ažno čakro bova prečistili. Ažno grleno, srčno bova še sprostili za radost, veselje, za eno tako res magnetizem dobre volje in pozitivizma. In počistva še spolno čakro, zelo pomembna za to energijo ustvarjanja in korensko, da se vse lepo prizemlji. Takole še harmonizirava energije za dobro vseh na svetu, vesolju in za vas. Še sfero sreče pošleva 287741 tukaj in zdaj in v večnost. Evo, kar zadihajte tole. Pa mi malo povejte, ste kaj občutili, kaj se je kaj dogajalo. Ja, toplo mi je bilo pri nogah, pa tole v čelo nekaj, nekaj se dogaja. Se je sprostilo, evo danes veliko vode še spiti, evo te energije, ki so k vam prihajale v resnici, sva bile v teta stanju možganov, to je tisto teta delta, ko se stvari dejansko čistijo, ko se naša podzavest hipoma spreminja, tako da to je res blagoslov, da obstajajo takšne tehnike, tako da evo super ste energijsko, tako da kar tako naprej, evo, boste javili rezultate v prilki, a ne, kaj se vam je kje v življenju spremenilo, velja? V redu, ja, hvala. Prosim, lepo se imejte, hvala za klic in nasvidenje. Nasvidenje. Tako. Ja, če si tudi vi želite biti pozitivno naravnani, če se želite znebiti morda kakšnih bremen, ali ste v zadnjem času bili kar precej pod stresom, vam morda tole vreme malo nagaja in vam ne pomaga napredovati in biti dobre volje, zato sem tukaj še nekaj minut do konca oddaje oziroma dobrih 15 minut bomo skupaj na številki 0906363 in lahko pokličete in bomo prečistili, seveda pa so tukaj tudi naše svetovalce. Da pa ne bomo pozabili, boste lahko zdaj do konca oddaje poslali tudi SMS. To je tudi ta ugodna, udobna možnost, preko katere, torej preko SMS-a, si prečistite svoje, bi rekla, zastale energije tam, kjer se vam je ustavilo in vam bodo naši svetovalci preko SMS-ov nadaljavo z energijami pomagali to sprostiti, da se vam stvari speljajo v pravo smer. Pa si kar poglejmo. Tudi vi lahko živite življenje kot v pravljici. Dovolite, da se vam nasmehne sreča v ljubezni. Odprite vrata denarju, uspehu in dobremu počutju. Pošlite SMS blokada na 6116. Izkušeni svetovalci bodo pregledali vaše čakre in prečistili blokade, ki vas ovirajo. Naredite nekaj zase. Pošlite SMS blokada na 6116.
Torej, povabljeni, da nam pošljete SMS na 6116. Na ta način boste res sprostili vse svoje blokade, ki so se morda naredile, da vam nekje v življenju ne gre skozi, morda se ne počutite dobro, ste brez energije, je potrebno prečistiti vaše čakre, vaše energije, to bodo naši svetovalci naredili, delajo in čistijo predvsem s kameno strelo oziroma pač na svoj način in dobili boste tudi dva brezplačna odgovora, če boste to do konca oddaje lepo poslali. Lahko seveda izberete svojo ključno besedo, morda so težave v ljubezni, a veste, zdaj so te planetarne energije zelo, zelo, bi rekla, problematične v narekovajih. Venera se tam nekako smodi, potem retrograden Merkur je tukaj, v Marsu so neke težave. Skratka, energije niso najbolj ugodne za to, da bi v življenju zdaj kaj na novo začeli ali pač se spuščali v določene nove situacije, ampak zato je pomembno, da si pomagate, če občutite ta pritisk. Ne? Če ste senzibilni in občutite ta pritisk energiji, je zelo smiselno, da si pomagate preko SMS-a, bodo naše svetovalke in svetovalci vam pri tem pomagali odstraniti blokade, prečistiti vaše energije in zagotovo se boste počutili super, bolje, veliko bolje. Ta trend energiji bo trajal še tam do konca junija, potem pa v juliju počasi začel popustati, avgusta pa bo tako bolj zares proščeno in bodo energije lepše, tako da bo treba zdržati, ampak z našo pomočjo svetovalcev na SMS-ih bo šlo veliko, veliko lažje. Na 6116 napišite ključno besedo, morda ljubezen, odnosi, denar in pošljite in deležni boste res super podpore. Mi pa imamo nekoga z nami v studiju znova. Dobar dan, izvolite, Tanja, sem tukaj za vas. Dobar dan, želim. Alma pri telefonu. Živjo, gospa Alma, kako ste? Ja, sem bolj slabi misli, tudi jaz mi prihajajo. Ja, bova midve to počistile. Ja, tele misli se kar rade rolajo, producirajo, ne, in potem je zelo težko izstopiti iz tega krogotoka, nizke vibracije, ampak bova zdaj midve pomagali. Tako da kar vdihnite v srce, sprejmite brezpogojno ljubezen, zdravljenje za vas. Od kreatorja, od izvorne energije, izvorne sile, brezpogojne ljubezni. Prihaja k vam in delava za lepši svet, za čisto pozitivno, veselo, radostno vesolje, za vse na svetu v vesolju, za srečo, radost, pozitivno naravnanost in zato, da živimo in uresničimo svoje sanje, svoje srčne želje in tudi za vas, seveda, takole naj se to zgodi. Tukaj in zdaj in v večnost, dava namero. Namera je zelo, zelo močna, energijska, misel usmerjena, ne? In že na pol poti do uresničitve. Tako da bova zdaj odstranili vse negativne miselne forme, ki se pojavljajo pri vas. Bova po aurah pogledali, kje so največje blokade. Na mentalni auri bova odstranili torej vse, bi rekla, črnogledost, malodušje, občutki, da niste vredni, da si ne zaslužite, da vam pa ne bo uspelo, da je težko, da je življenje težko, da se morate boriti, da morate garati, da je vse skupaj brez smisla. Vse to naj se zdaj odstrani, pošla v svetlovo, nadomesti s popolno kreatorjevo zamenjavo. Naj se počisti vsi podzavestni programi, ki vas ovirajo pri tem, da bi uresničili to, kar si želite, da bi, kar vam preprečuje, da bi bili srečni, radostni, veseli. Med drugim tudi programi, da je življenje resno, da je življenje težko, da je treba trpeti, da je treba se potruditi, da je treba se truditi, da se treba matrati, skratka, garati, da je nekako življenje treba vzeti zelo, zelo resno, se to ne se počisti in zamenja s popolno kreatorjevo zamenjavo in naložijo kreatorja definicija, perspektiva in razumevanje občutkov. Da veste, kakšen občutek, ko je življenje lahkotno, da veste, kakšen občutek, ko živite svoje življenje z zaupanjem v vašo moč, v vašo notranjo moč in, bi rekla, božansko povezavo, da veste, kakšen občutek, ko je življenje radostno, igrivo in da veste, da je kakšen občutek, ko uživate v življenju, brez da bi občutili krivdo, brez strahov, brez, bi rekla, slabe volje, da veste, kakšen občutek,
kako ste pomirjeni, srečni, zadovoljni, da uživate v življenju vsak trenutek in da veste, kakšen čutek, ko ste sleherni trenutek pozitivno naravnani in da veste, kakšen čutek, ko občutite dejansko globoko hvaležno za to, da ste. In da znate živeti v sedanjem trenutku, tukaj in zdaj, in sejete semena sreče. Da razumete vse te občutke, da veste, da je varno, da je možno, da je v redu, si to zaslužite. Da to zdaj imate in je to vaša realnost. Evo, prihaja ta energija k vam in hkrati s tem naj se počistijo tudi vse vaše čakre. Naj se zaktivira tudi spolna čakra, napolni, prečisti, korenska, takole. In vse aure, vsi organi, vsi telesni sistemi, celice, geni, morfogenetsko polje. In nek se to novo ozdravljeno stanje zapiše v vašo matično celico in v vaš celični spomin povsod vse vaše energije. Za srečo, radost vseh na svetu, v vesolju in za vas. To je 8-7-7-4-1, tukaj in zdaj in v večnost. Evo, kar zadihajte tole. Čudovito, brezpogojno ljubezen. In evo, pa mi malo povejte, kaj se je zgodilo, sprostilo? Ja, včela nekaj toplo, po ušesah mi nekaj popokalo. Ja. To je, pa pod plati so meč nekaj pogreli. No, super, evo, zelo se procesira, producira, tale bi rekla pozitivno naravnanost, optimizem, a ne? Dovolj tekočine spiti, da se ti stari programi, strahovi lepo odluščijo, ščistijo, še 24 ur se bo to dogajalo, tako da boste videli potem ena nova realnost, eni novi programi, ena nova energija bo in jahajte na teh valovih, prav? Je prav, ja. Ja. V redu, hvala. Prosim, lep dan, Jana, svidenje. Enako. Tako, torej do konca imamo še 15 minut, malo manj časa. Še vedno imate torej možnost nam poslati SMS na 6116, prečistiti svoje blokade. Mi pa bomo malce pogledali te možganske valove, a ne? Torej naši možgani so računalnik in v bistvu smo mi eno tako bitje, ki vibrira in tudi naši možgani zelo, zelo vibrirajo in vibrirajo na različnih frekvencah, a ne? Na različnih hercih in sicer, kot ste verjetno že slišali, poznamo alfa, beta, gama, delta in pa teta valove. Torej, to so različne. Pred leti sem ostal brez dohodka, ker mi delodajalec ni plačeval plače. To me je zelo prizadelo, kaj te delo sem opravljal vestno. Zaradi tega sem se precej sakiral, to se je poznalo na mojem počutju. Za ezoteriko prej nikoli nisem nekaj dosti slišal. Potem pa mi je prijatelj povedal, da je slišal za kozmiko. Malo sem se pozanimal in poklical sem na linijo. Svetovalka je bila zelo prijazna, sočutna. Svetovala mi je, da naj se bolj posvetim domu, družini. Vse, kar je povedala o meni, je bilo res. Svetovalka sem upošteval in stvari so se začele izboljševati. Žena so se preselila na kmetijo, ki je po očetovi smrti bolj ali manj stagnirala. Sedaj obdelujemo zemljo, živimo zdravo, jemo domačo hrano in stvari so boljše. Ko je partner ostal brez dohodka, je situacija postala popolnoma neznosna. Nonstop sva se kregala in res nisem več vedela, a bi ostala z njim. Nič mu ni ugajalo in ker ni znal drugače, se je verbalno znašal nad mano. Če ne bi bilo svetovalcev kozmike, bi ga zapustila. Potem sem poklicala na kozmiko in se pogovorila s svetovalko in tam je razkrila karte. Pomagala mi je tudi, da sem se vživela v moževo situacijo in ga poskusila razumeti. Resnično so mi pomagali. Življenje se je potem nam vsem spremenilo in zdaj smo družina in s partnerjem sva zopet par. Preden sta prišla živeti sem, sem bila prepričana, da se bosta ločila. Bila sem zelo vesela, ko sta se odločila, da prideta sem. Malo me je skrbel, kako bomo vsi živeli tlele. Jaz velikrat kličem na kozmiko in to že nekaj let in vedno so mi pomagali in to je iskreno. Svetovalka mi je vedno povedala vse, kar vidi. Niso izbirali in govorili samo to, kar bi jaz rada slišala. Veliko stvari se je uresničalo. Jaz rada kličem na kozmiko,
Sploh, ker vem, da ne bodo nobenemu povedali, kaj se pogovarjam. Tako, evo, malce težav z zvokom smo imeli, ampak nič hudega, smo vse rešili, naši kamermani znajo to super narediti. Tako da vas zdaj povabim, da pokličete naše svetovalke na številki 09 3000. Direkten klic do konca vdaje bodo poskrbele za vso vašo energijo, vse blokade, počistle. Če vas skrbi v zvezi s prihodnostjo, tudi lahko pogledajo, torej 09 3000 direkten klic. Lahko pa seveda tudi zakupite cenejši pogovor na 0158966100 in se dogovorite za krasno eno super terapijo. So pa zdaj z vami Angelika, Venera, Brane, Stefani, potem tudi Dragica, Naca, Ana, skratka, naše svetovalke in svetovalec dosegljivi za vas na 09 3000. Dejte poskrbeti za svoje energije, vam bo takoj odleglo, vam res priporočam. Če ste zdaj v teh zadnjih dneh nekako občutili pritisk, težave, če vam niso zadeve tekle tako, kot ste si zamislili ali pa želeli, zagotovo so naredile se kakšne blokade in to je treba prečistiti, spustiti za to, da bo energija lepo tekla, lepo krožila, kajti takrat, ko smo v tej, bi rekla, mehki energiji kroženja, potem se vse stvari odvijajo tako, kot je treba, lepo, lahko kot po maslu tečejo, torej nič 09 3000, na zaslonu in vidite vse svetovalke in svetovalce, ki so trenutno prosti, torej kar precej jih je in vam lahko zdajle do konca oddaje pomagajo, zato si kar privoščite eno, tako bi rekla, energijsko terapijo, eno energijsko kopel, lahko tudi pogledate v zvezi s prihodnostjo, morda vas čez poletje zanima, kako se bodo stvari odvijale, morda je ljubezen tista, ki vas nekako pritegne ali pa je treba pogledati v zvezi s financami, kaj še lahko naredite, katere so tiste vaše energije, ki vas bodo podprle in kje so vaše priložnosti. Skratka, usmeriti se na pozitivno, iskati priložnosti, to je prava strategija za doseganje dobrih rezultatov, sreče, zadovoljstva v življenju. In imamo nekoga na zvezi. Dobar dan, izvolite. Tanja, sem tukaj. Pozdravljeni. Ja. Jaz imam pa eno tak poseg pred seboj in me kar skrbi. Ja. Pa imam jutri še en pregled. Aha. Pa me že vse dan boli, tako da sem skrbala. Ja, super ste to naredili. Bova midve tale strah odstranili. Tale poseg bova pogledali, kako vas kaj energijsko, kako bo v redu. Bova takole pogledala energije, kako kaže, kaže čisto v redu, tako da brez skrbi. Bova midve zdaj te strahove še izpod zavesti ven pobrali in seveda prečistili energijo in dali namero, da vse steče kot po maslu, vaše najvišje dobro vseh, da se ta poseg naredi čistko, rutinsko, lepo, brez kakršnih koli negativnih stranskih učinkov za vas in da torej, se vse energije lepo poklopijo. Delava za zdravje, večno mladost, vitalnost, srečo, zadovoljstvo vseh na svetu, v vesolju in tudi za vas, takole, ker sprejmite to energijo kreatorja, torej brezpogojne ljubezni in se čistijo vse vaše energije in daje dela ta, bi rekla, energijska podpora v smislu torej vsega dobrega. Takole, ker dihajte in se odstranijo vsi strahovi, vse, kar je povzročilo to, da ste prišli do tega torej posega, vse bolne zastale energije naj se odstranijo iz vašega telesa, iz vaših energij. Bova zaktivirali celico lijak pod vašimi stopali, takole. In odstranjuje vse, kar pri vas ni v normi, kar vam povzroča težave, se zdaj odstranjuje in počisti bova vse čakre, kronsko, čelno, ažno, grleno, srčno, solarno, varanico, popek, megmen, spolno, evo takole. In se vse energije tukaj sprostijo lepo. In pa korensko, pa počistva še nadje, meridijane, žarke zdravja za dober imunski sistem. Takole,
in počistva tudi še vse aure, astralno, mentalno, duhovno auro, takole in vse organe. Če ni skrivnost, kje pa imate poseg? Kje? Jaz imam to na debelem črevesu. Aha, okej. Takole bomo počistili še tole. Zdaj se, meni se zdi, da bliža počas polna luna, ne? Če se jaz ne motim. Tako da ne želim vas nič strašiti ali kakorkoli, ampak dobro bi bilo, če je to poseg, da boste imeli, a to je on pregled ali bo šlo kaj, tudi bodo kaj operirali? Pregled bom imela jutri, okay. To drugače vam bo v roku pol leta, sem jih povedli. Okay. Prav, če pregled ni tak problem, tako da okay, bo podpora je narejena. Če bi bil pa poseg, je pa v polni luni malo problematično, takrat je pa dobro vzeti homeopatsko zdravilo Arniko, da se zadeve bolje celijo. Zato sem vas to vprašala, ampak v redu, zdaj lepo vse, okay, tako da kar dihite, vzemite tole, vse ok. Pošljava sfero sreče 287741, pa za večno zdravje, mladost 1489999 in pa da se vse negativno spremeni v pozitivno 1888948 za vas in za vse na svetu vesolju. Še hormonsko ravnovesje vzpostavimo, tako kot je v danem trenutku za vas najboljš, tukaj in zdaj, evo, se vzpostavlja in naj se to zdravljenje naredi na vseh nivojih, vseh dimenzijah, vaseh, celicah, genih, morfogenetskem polju. In zapiši v vašo matično celico, vas celični spomin in vse energije tukaj in zdaj in večnost. Evo, kar zadihajte. Tako, super. Strah počiščen, sproščen, vse bo dobro. Evo, vam pošljem brezpogojno ljubezen še, tako da vse bo ok. V redu? Najlepša hvala. Prosim. Ja, enako tudi vam. Ja? Ja. Nasvidenje. Tako, 3 minutke, 2 minutke, dobre še do konca. Ja, kar hitro nam je zmanjkalo časa. Pri možganskih valovih smo ostali in sicer so različni in imajo različno funkcijo. O tem bo očitno treba v eni drugi oddaji še malo več povedati. Skratka, zelo pomembni so torej valovi alfa, teta in pa delta stanja. Ne, to so tisti valovi, ki so, ko smo v stanju sproščenosti, meditacije, v potem teta stanje, kjer je naša podzavest direktno zajeta in pa potem delta valovi, kjer je naša, bi rekla, nezavedno, ta globok, globok spanec, to je ta intuitivni, zdravilni del možganov. A ne? In ko zdravimo takole direktno te podzavestne programe, ravno prihajamo v ta teta del, včasih se tudi delte dotaknemo, torej nezavednega, preteklih energij, preteklih življenj in skratka, veliko, veliko se da res narediti takole po bližnici. Pomembno pa je, da se torej zavedamo svojih misli, da so te naše misli pozitivno naravnane, torej kajti, čeprav je to ta zavestni del, ki obvlada nekako približno 10% našega življenja, ampak vedno je dobro, torej, da znamo se opazovati, da ko pridemo do stanja, da smo slabe volje v negativnih energijah, da se tega zavemo in poskušamo čim prej dvigniti vibracijo naših, torej, misli. Na ta način bomo seveda pomagali svojemu telesu tudi za k boljšemu počutju, k boljšemu zdravju. Predvsem pa bomo sadili srečna, zdrava semena in zrasli bodo srečni, zdravi plodovi v naši prihodnosti. To je zelo, zelo pomembno. Skratka, za konec, torej, bodite pozitivno naravnani, če imate s tem težave. Še zadnja minutka za SMS na 6116 ali pa naši svetovalci 09 nič 3000 so z vami še tudi po oddaji, da vam res pomagajo, prečistijo vaše energije, blokade in da se postavite tako pozitivni, dobro namerno naravnani, da širite ljubezen, dobro energijo in seveda boste to potem v svoje življenje tudi pritegnili. Skratka, ne pozabite, ne glede na to, da dežuje, za dežjem vedno posije sonce, ne posije tudi v vaše življenje, v vaše misli in širite ljubezen, dobro voljo. Tanja sem bila z vami, lep dan še naprej in nasvidenje.